Zdravo in lepo zdravo v novi epizodi Lidlove Vitalnice. Mi dva sva Flora in Anže in danes gremo s kolesi v mesto. Ti je všeč? Ja. Oče je včasih s tem kolesom v bike parkih vozil, pa skakal čez velike skakalnice. Zdaj pa je ta kolo bolj za otroke voziti v mesto. Kako se življenje obrne, a ne? Kam gremo? Na kosilo. Gremo na kolesarski izlet iz Kosez do mesta. Vso pot lahko prevozimo po stranskih poteh, tako da se popolnoma izognemo prometu in avtomobilom. A ti rada kolesaraš? Ja. Kaj pa je najbolj pomemben, da imamo čelado. Čelado, a ne? Ja, da ne padam. Zares ne imajo otroci čelado. Nas je na prejšnjem izletu čelada rešila sigurnega obiska urgence. Naša Ula je pa danes zmatrana, a ne? Zakaj? Ker je bila včeraj na zabavi. A se je treba namazati? Ja. Res je. Tudi v takem oblačnem vremenu se ne pozabite namazati, ker nas lahko na kolesu zelo hitro opeče. A sem še ponožko? Naj si še vaj završil brisati, ja. Tudi ponožko sem še. A tudi ponožko si se? A ti je lepa. Zelo mi je lepa, hvala. Od Kosez do mesta je 5 km, vam bi bomo rabili 1 uro za teh 5 km. No, kar dobro se ulim. Ja, sem ti rekla, da bo dež bil. Vežva, dobro naj, a ne? Ja, še vedno dežuje. Dobro dežuje. Imejmo v mislih, da so otroci nepredvidljivi in da jim na cesti ne moremo popolnoma zaupati. Zato, kakor je le mogoče, se izogibajmo prometnim cestam.